V Tivoliju na WFC 23, borilni spektakel, borba številka 3, prvi od dvojice po pravilih MMA iz Srbije, Nemanja Nikolic. Trije srpski borci danes na dogodku, ki se bodo prav gotovo predstavili v lepi luči, namreč prihajajo iz novosadske podružnice, sicer v izviru beograjskega kluba Car Dušan Silni. Predstavnik Nemanja Nikolic pa prihaja iz kraljestva džiu-džice. Vse, kar lahko rečemo, je vedno v odličnih srbskih borcih, 4 borbe v njegovi karieri in 4 zmage. To je dovolj zgovoren podatek. 27-letnik, beograjski in tudi novosadski klub Car Dušan Silni je v zadnjih 15 letih plasiral na ringe cel kup odličnih borcev. Pa bomo videli, kako se bodo danes zoprstavili po vrsti vsi trije slovenskimi. Njegov nasprotnik, Nemanja Nikoliča Srbije, je Mariborčan Igor Kuzmanovic, ki bo ta hip prišel v Halo Tivoli. Torej predvsej neizkušen, a željan postati kompletni borec. Največ treningov je vsaj za pripravljalni del namenil v zagrebškem American Top Teamu ATT. Sicer pa v osnovi veliko treningov, nad katerim je bdel Tomaž Barada, nekdaj eden najboljših na svetu tekmovalcev in pa le Zemljič tudi pa z evropskimi in svetovnimi naslovi. Bojan, zdaj si se malce umiril ob porazu, ne Urenič, preskočimo to, kaj lahko pričakujemo v dvoboju Kuzmanoviča in Nikoliča? Lahko pričakujemo zelo dinamično borbo, gre za dobro kategorijo, 84 kil, ta kategorija to je middleweight, srednja kategorija, oba fizično izjemno pripravljena, oba sem imel priložnost gledati tudi na treningi, lahko rečem, neko prednost v izkušnju, a apsolutno prinaša Nemanja Nikolic, ampak je Igor resnični profesionalec. Če tudi še ne živi od športa, se ga loteva, ko da živi od tega, ko da je to njegov edini poklic. In prav dejal je, eno leto sem čakal na ta dvoboj, želani bi moral nastopiti. No, pogledajmo, uradna predstavitev obeh. Tretja borba bo potekala po pravilih MMA, trikrat po 5 minut, kategorija do 84 kg. Pokrovitelj borbe je Siol.net, portal z najbolj svežimi in aktualnimi novicami Slovenije in sveta. V belem kotu prihaja iz Srbije, 4 profesionalne borbe in 4 zmage. 84 kg, 27 let, Nemanja Nikolic! V črnem kotu, iz Maribora, ena profesionalna borba, ena zmaga. 84 kg, 27 let, Igor Kuzmanovic! Sobniku ringu Simone Spinola. Nemanja Nikolic, torej 4 zmage brez poraza, proti Igor Kuzmanovic, z eno zmago brez poraza, pa v glavi višji Igor Kuzmanovic, torej Mariborčan, navijamo seveda absolutno zanj, Nikolic pa nekoliko bolj izkušen in takole pa postaje nekoliko čvrstejši. Tako, Igor ima prednost v višini, prednost v dosegu. Njegova baza je disciplina na nogah, se pravi, bojim se samo, da ne bo ta razlika v višini igrala na voda na mlin Nemanja Nikoliča pri rušenju. Nekako dam prednost, spoh pa, ko se nahajate tako kot sedaj, kot vidimo vas na kontraši v tem pol distanci, Igor bo super zgledal. Igor bo super zgledal, bojim se teh hitrih in pa naglih vhodov Srba. Tega sem se bal, oba underhooka.
Ajde, tako se vidi poskus rušenja. To še sledi, to še sledi. Počakajmo. To še sledi. Tako ima, vidite, ima sklenjene roke okrog trupa Igorja. To je zelo, zelo nevarno. To je, temu rečemo, body lock, lepo drži. Pričakujmo poskus rušenja v vsakem trenutku. Tu bi moral Igor nekako iskati, temu rečemo, underhooke, se pravi, želi zaplavati svojo roko pod pazduhom nasprotnika. Lepo je to pristo. Potem je full mount pozicija, bravo Igor Kuzmanovic. Ali sedaj pa je tu še poskus davljenja, ampak je Nikolic dobro zagrabil nogo. Tako, leva noga je zbežala, leva noga Igorja je zbežala, mora bi Hrbet lepše vzeti, nahaja se že v boku, na boku. Tako, tega sem se bal, prenaglo, prehitro, prevelika želja. Imel je zelo, zelo lepo. Lepo rušenje, izjemno rušenje in super pozicijo zazel. Full mount pozicijo, lahko rečem, najbolj navarna. Blizu je bil tudi, da bi vzel Hrbet, vedno nekako na koncu prestal Nemanja v gardu. Igorja. No, sedaj je prednostna pozicija Nemanje Nikoliča in Spinola bo moral ukrepati in prestaviti oba borca na sredino ringa. Tako, v... Jadim! To mi ni čisto jasno. Mislim, da tu dela napako. To je zdaj plus za Igorja. Tako, apsolutno, da ja. Mislim, da je tu naredil napako. Nahajal se je Nemanja v gardu. Se pravi, je bil zgornji, kar je apsolutno neka prednost pozicijska. Spreminjen je garda, s kontragardom pravi gard Igorja Kuzmanoviča. Lepo zadeva s tem zadnjim direktom. Boljši na distanci, ampak vedno paziti na Nikoličeve poskuse. Jasno preselitve borbe na tla. Izjemen je Kuzmanović, presenetil me s tistim rušenjem in to je slabše klinč pozicije. Izjemen, desni overhand Srba, konec je blizu, sudnik se odločil za tako tehnični knockout. Izjemen, izjemen udarec, tega sem se bal. Ko za predistanco, enostavno ta čista surova moč. To je bilo neverjetno. Hiter kontra proti napad Nemanje Nikoliča. Z enim udarcem je pravzaprav zaključil tretji dvoboj WFC-ja in še tretji slovenski poraz. Žal, zmagovalec v tem dvoboju Nemanje Nikolič, ki gre s svojim osebnim rezultatom. Petnič, Igor Kuzmanović pa je prvič v karieri poražen. Igor je dobival, to borbo je apsolutno dobival, dominiral, izjemno izgledal, enostavno. To je ta majhen faktor sreče, kateri danes ni bil na njegovi strani. Škodam, dobro je izgledal Igor Kuzmanović vse do hitrega dnu, to je ta udarec. Sproščen je bil pri poskusu udarjen Igor Kuzmanović, takrat je brada sproščena, vrat je sproščen. Mislim se, da je pripravljen, tam je dobil... Tako, sicer je bil pri zavesti, ampak vseeno, ni menjal pozicije, ni iskal. Moral bi se nekako obračati noge, ne tako na boku, iskati pozicijo na hrbet, obračati z nogami proti nas. Se ti zdi, da je Spinola prehitro zaključil tole? Ne. Zmagovalca tretje borbe iz Srbije prihaja Nemanja Nikolić. Nemanja, zelo si hvaležen do vseh, povej še nam par besed ob tej hitri zmagi. Izvini, ništa te nisem razumel. Ja. Ponešno sem okupio, glavno. Hvala organizacija što mi je pružila priliku da se borim na jednu najstarih i najboljih organizacija u Evropi. Velika čast biti deo ove organizacije. Hvala puno organizatoru koje je preko Nemanje kontaktirao i pozvao nas ovdje i pružio nam priliku da svi borimo iz kluba. Hvala još jednom svima i posebno hvala momcima koji su došli da nas bodre iz Srbije. Ovu pobedu posvećujem njima posebno. Super. Hvala lepa, srećno še naprej. Evo, rad bi se torej zahvalio predvsem organizatorom in pa svojim navijačem, ki so prišli iz Srbije. Bravo!